Ena lepših kolesarskih poti s številnimi naravnimi in kulturnimi znamenitostmi vodi po trasi nekdanje rimske ceste. Ponekod se še da občudovati njene ostanke. Najbolj ohranjeni so tukaj pri Goreni vasi, nato pri cerkvi Svete Marijete, pa še pri Nalarovem križu pri Trepči vasi. Tako da del poti se da odkriti. Stoletja kasneje je tam vodila cesarska trgovska pot. Vse do leta 1857, ko so po dolini Krke speljali cesto. Pot je za lažjo orientacijo označena s posebnimi tablami, je lažja in zato primerna tudi za družine ali tiste, ki ne sedejo tako pogosto na kolo. Popotovanje po rimski poti je sicer vključeno tudi v 32 kolesarskih poti srca Slovenije. Ljudje, ki živijo ob tej poti, radi sprejmejo te kolesarje, se jim predstavijo in ponudijo domače pridelke. Je ta oseben stik in to nekaj šteje, sploh za tiste, ki drvimo skozi čas. Kolesari si lahko v poti ogledajo številne zanimivosti, kot na primer etnološko zbirko starega orodja Štefana Noseta na Bojanjem vrhu ali pa lipo iz 14. stoletja v Valični vasi ali pa spomenik padlim iz druge svetovne vojne na Cviblju. Sicer pa kolesarstvo igra veliko vlogo v občini Ivančna Gorica. Pri nas smo že gostili kolesarsko dirko po Sloveniji, imamo kolesarsko korožno pot, prijetno domače. In vse, kar gre v kontekst tega dogajanja, je zelo dobrodošlo. Vsako leto z združenimi močmi Ivančani in Žužemberčani pripravijo tradicionalno popotovanje po rimski poti. Letos je bilo že 19. po vrsti in je povezalo vse ljubitelje koles, ki radi združujejo poučno, zabavno in družabno.